Ste že bili na zimski poroki? Od leta 2000 se je kar 15-krat zgodilo, da se je januarja poročilo najmanj parov. V povprečju je bil januar izbran v 2,8%. Še dva manj priljubljena meseca sta november s 3,4% in nato februar s 3,5%. Januarja se povprečno poroči 186 parov, medtem ko se jih največ poroči maja, povprečno kar 967 parov. Zimski poročni datumi so tako med manj priljubljenimi. Zanje se je v zadnjih 20 letih odločilo 10,1% parov.